Žiga, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, kako smo? Super, hvala. Upam, da enako tudi vi. Pa kar, no, lej. Lep dan se je naredil, ni preveč vroče, tako da lahko sedimo v tem prečudovitem okolju, ki je služilo kot navdih mnogim slovenskim ustvarjalcem, da tudi mi kakšno rečemo. Ja, Žiga, poznamo vas kot enega odličnega avtorja otroške mladinske literature, ste tudi pisec stripov, poezije, hkrati medijski multipraktik in ultramaratonec. Meni se zdi se, kot da je vaš dan ima premalo ur. Kako uskladite vse obveznosti? Ja, kaj pa vem, to se tudi včas malo samo vprašam, ampak dosti stvari je mogoče združevati. Naprimer, kaj tečeš kakšen dolg tek, lahko razmišljaš o idejah. Potem, ko razmišljaš o idejah, jih krati že tudi oblikuješ v teksti in neke stavke, potem začneš s pisanjem. Gre za povezovanje, no. Potem, čas je tako dosti relativen, jaz pravim, oziroma en dan zna biti kar dosti dolg. V resnici, če se začneš ti zjutraj delati, pa potem delaš do zvečer, pa še v noč potegneš, se da marsikaj naresti. Tako da, tudi kakšen dan si je mogoče vmes prevzeti za neko tako refleksijo vsega skupaj, da ta ustvarjalni proces oziroma to, kar pač rad počnem, traja nemoteno in pa čim dlje. Danes bi se jaz posvetila pravljicam. Okay. Ste že kot otrok radi veliko brali, ste se zatekali v pravljice? Ja, pri nas doma je bilo vedno tako, da smo imeli eno ogromno polico, oziroma kar omaro, ne polico, police polne knjig. In to se mi zdi en stimulativen faktor na poti v branju vsakega mladega posameznika, da je knjiga prisotna v nekem tako, da je na dosegu roke. In tudi, da v bistvu starši z nekim branjem, pozitivnim odnosom, tako s prisotnostjo knjige, mladim pač omogoča dimenzijo, ki jo lahko prenaša le knjiga, se pravi neko globjo zgodbo, globjo doživetja, spoznanja, neke odnose, značaje, karakterje in tako naprej. Ker če to položimo na pot pač mladim odraščajočim, se mi zdi, to najboljša dota v odraslo življenje, ker pač, vse si vemo, so te bogat besedni zaklad, zid sleder oziroma koncentracija, pa tudi odgovor na kakšno vprašanje, ki jih prinese življenje, se mogoče v kakšnih zgodbah že kdaj pojavijo, so jim že bili priča in potem, ko se pač, ne vem, znajdeš, ker sta se dva skregala ali pa, kaj je kdo nesraman ali pa je kdo tudi hodoben, približno veš, da to pač prav obstaja in tudi že nekako kako reše to zadevo, če se s tem soočiš. Tako da, pri nas doma je bilo res, te zgodbe so bile stalno prisotne, tudi moj oči tako dosti prepovedoval kakšne zadeve, pa si jih je sam zmišljoval na hec obračal in tako naprej. Tako da je bilo to res en del odraščanja, zelo pomemben, ki me je potem srečalo nekje v odraslem življenju, ko sem se nekako, pa ne na glas spraševal kaj in kako, ampak ker sem iskal nek svoj ustvarjalni jaz, so bile zgodbe, se mi zdi kot neka taka logičen korak naprej. Kdaj ste pa začutili to poslanstvo besede spraviti na papir? Jaz sem to imel, mene to skozi malo spremljala. Že v osnovni šoli sem pisal za šolsko besilo, potem sem mlajšo sestro spremljal na ure pravljic, ker si ne upala sama iti tja, pa sem bil jaz tam malo starejši, pa smo se od začetka malo gledali, pa smo me pa kar nekako uvedli v to pripovedovanje, že tam, torej v pionirski knjižnici, nekdani na tle na Komenskega. Tukaj je bilo, bil v bistvu taka prva posvetitev v bistvu v svet pravljic. Tukaj sem tudi imel skozi na dosegu rok knjige v eni knjižnici, pač, kjer je kar naš drugi dom takrat, so knjige vsaka pripovedovala svojo zgodbo, ali je bila to slikanica z neko lepo, nežno, krhko zgodbo, ali je bil to mladinski roman, kjer se je razložilo in pa razgajalo malce več, ali pa so bile to, ne vem, enciklopedije, knjige o naravi, ki so ti pač odstirale v bistvu pogled v živopisen svet, v katerem živimo. Tako da, tukaj je bilo potem, sem začel neke pravljice tudi sam ustvarjati pa pisati, ker sprva sem nastopil z nekimi pravljicami drugih avtorjev, pa sem pa začel svoje delati in s njimi nastopati. In to je bilo v bistvu nekje v petem, šestem razredu osnovne šole, sedmem mogoče. Potem pa je to mogoče malo zamrlo, v srednji šoli je to pa šlo nazaj v obliki nekih teh svetobolnih pesmi, ali ne vem, Baudelaire, Verlaine, Apollinaire in tako naprej, ker te pač zadane prva ljubezen in ne veš čisto točno, kako bi se pred tem zaščitil, branil, ali bi to sprejel, ali kakorkoli, pa s poezijo mogoče gre lažje. Pa pa, ker so pač lastni otroci prišli, se je pa to razplantelo, no, v neko stalno ustvarjanje in pač prav so otroci zdaj veliki in stari že tam 19, 20, 23,
je tukaj želja po ustvarjanju še močnejša kot kdajkoli prej. No. Kje pa na vdih? A so to neka sporočila, ki jih želite podati v življenje drugih? Ali je to neko obdobje, v katerem živite v trenutno? Ali, ja, odkje vsebina pravlja? Vse to, no, nekako je, vedno imaš ti neko svojo vsebino, ko je povila socializacija. Osnovna so socializacija in pa nekih spoznanj, ki si jih doživel že kot zelo mlad. Potem pa to, spravim, da je to tisto otrok v tebi, ki v bistvu nikoli, kot če si avtor pravljic, nikoli ne sme pač zaspati, oditi. In tega otroka v sebi v bistvu potem plemenitijo neke zrelostne izkušnje, neka dognanja, neka življenjska modrost, recimo temu, kaj imamo, kaj dobimo sproti. Skratka, vsako obdobje v življenju ti da določen vdih. Enkrat si malo bolj mogoče resen, žalosten, melanholičen, zamišljen, enkrat si totalno sproščen in dobre volje in to se nekje odraža v pravljicah samih. Ne vem, tudi, ko grem sam za nazaj brat, ko preberem, točno vem, kaj se je takrat z mano dogajalo, zdaj, aha, to sem pa takrat pisal, ker ne vem, mi pa nekaj ni šlo, pa sem v bistvu skozi pravljico izživel nekatere zadeve ali pa postavil nekomu nek tak literarni, recimo temu spomin ali pa neko zahvalo tudi ali pa ujel nek moment, nek trenutek, ki ti je v nekem danem, nekem danem življenjskem obdobju veliko pomenil. Tako da te zgodbe, ne vem kako je z drugimi avtori, ampak jaz jih dojemam kot neke take ne znanilce časa, ampak tako znanilce nekih obdobij, to pomnike nekih obdobij od tvojega življenja pa stanja, v katerem si se nahajal. No? Ja. Ne veš pa, koliko bo v resni zvok, ne začneš pisati. No? Ja, pred kratkim je Luč sveta ogledala nova slikanica, ki sporoča staršem, naj ne usiljujejo nekih prepričanj otrokom, je tako? Ja. To je Adam in Tuba. Ja, tako je. Marci doma je že vprašal, koliko je to avtobiografska pravljica in vsaka pravljica je resnici malo avtobiografska in se kar more biti, če hočeš, da je prepričljiva. In tale Adam je pa sploh se mi zdel nekem momentu nastajal, ki sem pač jaz svojim lastnim otrokom razlagal pa govoril, kaj in kako bi bilo treba oziroma kaj v življenju pričakovati in kaj zahtevati oziroma kako se nekega življenja lotati. Pa sem rekel, le do neke mene jim to lahko govorim, kot starš imam to odgovornost, da kaj izvejo tudi sami oziroma da svoj talent razvijajo pa živijo tudi sami. Pa ne, da mi jaz povem, kaj ta talent je. Pomembno je, da ga odkrijemo mogoče skupaj ali pa celo oni sami, pa potem to podprem na polno, ko se enkrat izkaže, da je tukaj prisoten in da bi še radi za to življenjsko potjo. Tako da to je bil res, pa sem se malo še spomnil neke svoje izkušnje iz mladosti, sem imel neko podobno situacijo, sem starši res pustil, ne vem, ko so videli, da pač rad pišem, so pač me pustili pisati. No, namo zdaj rekli, da so me ful podprli, pa rekli, ja, tam imaš pa nov kuli, pa računalnik, pa tako naprej, ampak že to, da so mi dali knjige, že to, da so v bistvu bila kultura in pa pisana beseda pri nas vedno spoštovana in pa da je bila na vi, je bilo dovolj, da se v bistvu to s tem nadaljujem oziroma se ukvarjam zdaj. Dejansko živite z besedami in od besed, pa vam kdaj zmanjka besed? So tudi trenutki, ja, ki sem modro tiho, oziroma, ki me kaj tako supne, sploh v zadnjem času, ki že mislim, da sem kaj doživel, pa spoznal, se zna zgoditi, da mogoče pa kakšna življenjska situacija ali pa izkušnja vzame v bistvu tako sapo kot besede. No. Kakšni so načrti za prihodnost? Pa pisanje, no, v bistvu tako, prihodnost je kar v bistvu zdaj tukaj, kar blizu, kar glih danes sem izvedel, da sem mi potrdil en tekst o slovenski moderni, torej bomo znova osvetlili neko mogoče manj znano slovensko umetniško obdobje, kot smo nadelali, ne vem, pred leti s Cankarjem ali pa v stripu, ko smo v bistvu predstavili znamenite Slovence. Medij stripa za mlade zelo dobro odstira v bistvu pogled v nekatero obdobje, ki bi po mojem ostala neznana, oziroma bi se pozabila, kar pa zagotovo ne bi bilo prav. Ne? Tako kot moderna zdaj, vsi vemo, ja, ok, moderna, cukrarna, Kete Muran, in to je nekje to, ne? Da pa se bi vedeli, katera pesem je ključna, kjer zbirke so izdali, kako so živeli, kakšno je bilo njihovo otroštvo, zakaj so sploh postali pesniki in so čutili potrebo ustvarjati, kakor so jo, in kaj sploh moderna pomeni za, ne vem, slovensko poezijo v 20. stoletju, pa na ta vprašanja so pa pol odgovorov ni. In se mi zdi, da smo najdeli en zelo dober način, oziroma tudi pri mene to vedno znova nek zelo veliko zadoščenje čutim, da to lahko delam. Zadoščenje in odgovornost, ne? Je pa za tako knjigo po stripom veliko, veliko študiranja, študija, v bistvu govorimo
kar v letih. No. Kakšno leto se vzameš za preštudirati, kakšen mesec ali več za napisati, vse skupaj potem, da nastane z eno knjigo, za vsako knjigo se skriva svoja zgodba. No. Malce provokativno vprašanje, mladi otroci še radi berejo? Ja, del otrok vedno rad bere. Zdaj, jaz ogromno hodim po šolah, po nastopih in vedno so otroci, ki zelo dobro vejo, kaj si napisal in kakšna je knjižna produkcija ta hip. Nekateri raj berejo stripe, nekateri raj berejo, ne vem, fantastične romane, nekateri so bolj za, kaj pa vem, za poezijo se sicer bolj redki, ampak žanrsko so precej razgibani, ampak del učencev je vedno vedno naklonjen branju, ustvarjanju oziroma v stalem kulturnem delovanju znotraj neke šole. In tudi šole se mi zdi, da so nekatere imajo močno mentorsko bazo, ki se ukvarja s knjigami, oziroma konc koncev tudi z gledališčem, glasbo in tako naprej. Pomembno je, da se pač da priložnost mladim, da se vidijo, da se čutijo in potem grejo po nekaj tej poti. No. Zadnja knjiga, ki ste jo prebrali vi? Čakmo, kjero pa berem? Ja, zdaj veliko poezije berem, ker tudi sam ustvarjam, tako da bi rekel, od Tagoreja vz poezija, kar je njih par knjig, no, v resnic, no. Pa seveda od moderne, torej od Murna, od Keteja, od Cankarja, od Župančiča, kar nekajkrat vse prebrane knjige, no. Tako da sem zdaj bolj pesniški v teh dneh, no. Žiga, hvala. Jaz želim veliko ustvarjalnega navdiha pa takih dobrih del še naprej.